Dobar dan, lepo pozdravljeni. Danes je začetek novega obdobja za stranko LMŠ, kajti tudi uradno začenjamo s kampanjo za prihajajoče evropske volitve. In tako danes predstavljamo kandidate na naši listi, ki se bodo potegovali za izvolitev na volitvah 26. maja. To tekmo jemljemo resno, kajti te evropske volitve bodo izjemnega pomena za dogajanje znotraj Evropske unije. Sicer veliko krat slišimo, kako so te volitve prelomne, veliko krat slišimo, da je Evropska unija na razpotju, vendar imam včasih občutek, da pa politika ne stori vedno tistega, kar bi morala, zato da bi tudi dejansko se tudi znotraj Evropske unije začela mogoče drugačna miselnost, tudi določene spremembe, kajti če želimo ohraniti Evropsko unijo in jo tudi moramo, kajti brez Evropske unije si ne predstavljam življenja na stari celini, potem moramo biti aktivni. Največ škode evropski povezanosti lahko naredimo svojo neaktivnostjo. Zato je prav, da gremo na volitve, zato je prav, da jasno izrazimo svojo voljo in zato je prav, da imajo slovenske volivke in volivci tudi možnost izbire. Odločili smo se, da bomo slovenskim volivkam in volivcem dali možnost izbire, in to z ljudmi, ki doslej še niso bili del Evropskega parlamenta, ki so nova zgodba, ki prinašajo vsak svoje izkušnje, svojih življenjskih področij, ki želijo dobiti priložnost soustvarjanja dogajanja znotraj Evropske unije, ki želijo biti aktiven del Evropskega parlamenta, predvsem pa želijo tudi svojimi dejanji uvajati spremembe in tudi spreminjati evropski kontinent v smer, ki bo potem peljala Evropsko unijo na tisto pot, ki si jo želimo. To pomeni ne več Evrope, ampak želimo, da je Evropska unija takšna, kot je, v takem obsegu, se pravi, ne želimo federalizma, ne želimo, da bi se morale države odreči svoji suverenosti do te mere, da bi se vse vodilo z istega centra, ampak prav pa je, da dobimo Evropo, ki bo po meri njenih državljank in državljanov in Evropska unija bo lahko to dosegla samo z ljudmi, ki politiko jemljajo resno, ki jih resno skrbi za prihodnost. In mislim, da ljudje, ki so na naši listi oziroma ki jih boste lahko tudi obkrožili na volitvah 26. maja, to izražajo in da vas ne bodo razočarali. Slovenske volivke in volivci imajo tako priložnost in možnost izbire. Predvsem pa je pomembno, da gredo na volitve, kajti največ škode ali pa težav naredi tisti, ki ostane doma. Pomembno je iti na volitve, oddati svoj glas, seveda pa bomo zelo veseli, če bo to glas za našo stranko. Hvala lepa.